Evo, dragi moji pozdravljeni, lepo vas je spet videti v takem številu, srečnega pozdravga, ker se najbrž letos z enimi še nismo videli. Tole so hashtag 4 biti po štirih kugah in štirih medijih tretji mesec oziroma tretje mesečne debate o informacijski družbi tokrat. Za razliko od prejšnjih se bomo tokrat pogovarjali o nekih problemih ali pa o nekih izzivih informacijske družbe, ki niso tako temni ali pa problematični, kot so bili, ko smo debatirali o štirih kugah. Tedenska debata pomeni, da je tukaj vsak teden ob v ponedeljek. Dajte si pogledati na urnik, ponavad se začnejo ob 6 oziroma malo čez 6, ena se začne ob 7, zaradi tega, ker eden od gostov ne more. Letos smo za prvo temo oziroma za otvoritveno temo smo zbrali drone oziroma avtomatske, kakšne že, brezpilotne letalnike, o tem bomo govorili tudi, zakaj se jezikovno še malo lovimo. Zdaj predstavil bi svoja gosta, na moji levi je Boštjan Vidmar iz Inštituta za razvoj brezpilotnih sistemov, na moji desni je magister Andrej Tomšič, namestnik informacijskega pooblaščenca. Mogoče en tak uvod, ker je ful čudno za me, da jaz uvode delam, ker ponavad gremo kar direkt na debato, ampak prejšnji teden je bila v podobni zasedbi oziroma še v malo širši zasedbi razprava v državnem zboru na isto temo. Tam so bili pač in gosti, ki so danes z nami, in potem še gosti iz policije, iz vojske, pa še iz nekje. Inštitut za korporativno pravo. Inštitut za korporativno pravo. Kriminologija. Pa za kriminologijo. V glavnem, ampak me je zmotila oziroma me je zmotil ta refleks, ki ste ga po moji tudi vi pri sebi začutili ali pa ste ga imeli, da se pač o dronih predvsem pogovarjamo oziroma o letalnikih pogovarjamo predvsem v nekem skopu zasebnosti oziroma surveillance-a. Ne? Da se v bistvu celotna debata, pa to, ok, državljan DS ukvarja večinoma oziroma primarno tudi s temi zadevami, ampak me je malo zmotila ravno ta zaprtost debate, ker se v bistvu vse skupaj reducira na to, ne? Droni nas bodo zdaj, da ne rečem, zasebno posilali oziroma nam bodo ukradali vso zasebnost in zdaj se jih moramo bati in streljati s puškami in čim vidite drona, morate bežati v drugo smer. Jaz sem hotel na nek način to debato malo razširiti oziroma jo malo odpreti, ravno zaradi tega, ker se mi zdi, da so droni na nekem v tem popularnem smislu zdaj, recimo lansko leto pa letos, dosegali nek vrh ali pa grejo pač proti res popularni zadevi, ne vem, ena najbolj popularnih daril za novo leto letos je bil baje dron v Ameriki oziroma ta letalnik v taki ali drugačni obliki, pa bi mogoče ta prvo vprašanje, ok, da se tako malo grejemo, ne, pa bom začel z Boštjanom Vidmarjem, kaj vse je dron oziroma kaj vse je ta letalnik? Hvala za besedo, lepo pozdravljeni. Zdaj jaz bom začel najprej kar pri sami imeni dron, da najprej malo o tem rečemo. Zdaj, jaz praviloma govorim brezpilotnik. Zakaj brezpilotnik? Brezpilotnik se mi zdi, da je taka slovenska beseda, ki je relativno kratka, pa nima nekega negativnega prezvoka. Zdaj, dron morda ni tudi v svetu najbolj primerna beseda. Droni prvotno so bili predvsem namenjeni za vojaške zadeve, to pomeni vlečanje tarč in podobnega. Ne. Kasneje se je to razvilo iz modelarskega, ampak se je imenovalo predvsem model, letalni model, ampak glede na to, da vse skupaj je to v zraku bilo in letelo, so vse kar malo posplošeno in rekli dron. Ne. Zdaj pri nas uporabljamo še druge izraze, kot so recimo trot. Trot, jaz pravim, tole, lih ne zgleda kot trot, no, pa trot naj ne bi bil, zdaj slavisti bi me sicer malo grdo gledali. Potem govorimo tudi o brezpilotnih letalnikih, v redu je. Zdaj uradno je pa to brezpilotni zrakoplov. Zakaj brezpilotni zrakoplov? Zato, ker v zakonu o letalstvu, ki je še iz Jugoslavije in potem se je vleklo naprej v Slovenijo, ki je bilo, je namreč tam zrakoplov, letalnik je zrakoplov. In zdaj seveda, če bi mi hoteli to besedo spremeniti, bo treba spremeniti zakon kompletno, tega pa nihče noče še zaenkrat. Najbrž se bo to tudi zgodilo v prihodnosti. Tako da jaz govorim brezpilotnik, čisto tako. Zdaj v pogovornu droni ponovadi se bolj smatra tiste večje predatorje in tako naprej. Na velikih višinah nekaj delajo, nekdo jih vozi, tisto, kar delajo ponovadi, ni jih najboljšno. Vse te zadeve pa
po večini ne delajo nič takšnega, ker bi bilo zelo, zelo spornega, razen seveda kakšen, koga malo posname, kar ni lih prav. Ostalo je pa ali komercijala, ali pa neka modelarska oziroma takšna dejavnost, športno rekreativna, bi rekel. Ne. Kaj smo še rekli naslednjo? Mogoče to za začetek, no, pa bi pol za ogrevanje desnega gosta vprašal, zakaj se pri dronih oziroma pri teh letalnikih primarno se mi zdi, da se vse ljudje, da ta prva stvar, ko rečeš dron, pomisliš na invasion of privacy. Zakaj je ta debata oziroma zakaj je ta tema v povezavi s temi napravami oziroma s temi stroji najbolj zanimiva ali pa najbolj aktualna? Ja, ne vem, mogoče imamo tudi mi nekaj pri temu, ne, kot informacijski pooblaščenec smo že zelo zgodaj začeli opozarjati na izzive, ki jih prinašajo brezpilotniki, zato mogoče tudi malo več poudarka na zasebnosti, ki pa je seveda samo eden od vidikov, ki jih prinašajo droni. Zelo se spomnim z ene konference enega novinara, ki je rekel, toliko govorite o regulaciji dronov, da to je nekaj, kar je nujnega, ne, ampak glede, leta 2003-2004 so vsi upili pa prihajajo pametni telefoni, s katerim lahko vsakdo posname vsakogar. Ne. To je treba regulirati, to ne smemo dopustiti. Ne. Zdaj, 10 let kasneje živimo normalno z njimi, imamo pametne in nespametne uporabe. Ne. In kdo bi rekel, ja, vse brezpilotniki bo isto, ne. Ampak vendarle so kar velike specifike, veliko je drugih razlik, ki terjajo, jaz mislim, da vendarle regulacijo dronov. Ampak vprašanja zasebnosti so sveda tukaj le en del vprašanj, mogoče so malce bolj izpostavljena, ker smo mi sitni, ne. Ampak prav gotovo so tukaj vprašanja varnosti in v bistvu kako pripraviti neko pametno regulativo, s katero bomo izkoristili njihove vendarle številne prednosti, ampak obenem pa zagotovili njihovo varno rabo in seveda tudi spoštovanje človekovih pravic, ne samo zasebnosti, tudi vseh ostalih, ki so tukaj malce vendarle na udaru lahko. Okay. Pa mogoče kontra, ne, oziroma zdaj smo pač iz obeh strani slišali, da se v bistvu večino regulacije, pa sploh na kakšen način se ta debata vodi, je, kako se pred tem zaščitimo oziroma kako se, ne, tega ubranimo. Pa me zanima na drugi strani, a obstaja, ne vem, drone, mogoče bi mogel to v uvodu povedati, ne, dronov je v bistvu velikost oziroma ta tipizacija dronov, pa boš mogoče ti več povedal o tem, ampak tipizacija dronov je, poznamo že tukaj, jih imamo 3 različne tipe, ne, oziroma velikosti, ne, in moč motorja in, kako se temu reče, avtonomija baterije oziroma akumulatorjev, ne, ampak obstajajo še pač več nekih teh različnih tipov, ki potem upravljajo tudi različne naloge. Ne. Zakaj se je, oziroma mogoče tako najprej vprašanje, zakaj vse se uporabljajo droni, oziroma najbrž niso to samo zadeve, ki jih vidimo pač, ne vem, pod novoletnjo rejelko, pa mogoče takrat, ko neka, ne vem, televizijska postaja snema nek požar ali pa neke lukne sredi Ljubljane, ampak jih imamo najbrž tudi še kje drugje. Pa me zdaj zanima tako, kje je največja uporaba razen okay, vojaške pa vohunske industrije, ne? Kje se v bistvu še to uporablja? Jaz bi najprej še odprej dodal, kar se tiče zasebnosti. Ne? Najbolj tak realen vidik je, da se vprašamo, ali si želimo, recimo sedimo doma na vrtu, ali si želimo, da nek brezpilotnik prileti, takšen večji ali kakršen koli kamerom, ali si želimo, da nas opazuje? Najbrž ne, ne. Zato je pomembna ta aspekt zasebnosti. Ne. Kar še tiče same delitve, ne, seveda brez pilotnikov imamo že po samem namenu več vrst. Ne. V osnovi jih delimo na nekomercialne in komercialne, pa lahko bi rekli še, Američani so to dodali, so rekli government, ne, to se pravi od vladne ali od vladnih inštitucij. Zdaj, to so tisti ponovadi večji, predatori, pa namenski, predvsem namenski, in letijo na večjih višinah. Po vsej verjetnosti se bojo pa kmalu pojavili tudi malo manjši, ne, zato ker bojo priročni za kakšne operacije, recimo operacije same policije, vojske in tako naprej. Zdaj, če se omejimo na same nekomercialne in komercialne dejavnosti, pa bom najprej začel kar s komercialo. Komercialo je vse tisto, kar prinaša denar. Pa ne samo tisto, kar prinaša denar, komercijala je lahko tudi eventualno posnetek na YouTube. Zdaj, to je bilo dosti kot vprašanje v zadnjem času, zakaj pa to? Se nisem s tem nad zaslužil. Dejansko
Avstrijci so lepo rekli, posnetek na YouTube je neka predstavitev, ki lahko posledično ima recimo več ogledov in ti prinese nek gain, nek dodatek, ki lahko izkoristiš to v komercialne namene, ni pa nujno. Ne? Tako da tukaj bo še najbrž tudi pri nas in tudi po Evropi, tudi po svetu tekla kakšna debata, kaj to je. Ampak NGO pa še. V bistvu tako, med komercialno. Ja, zato ker med komercialne spada, to se pravi vse komercialne in raziskovalno. Ne, to bi lahko bolj pod raziskovalno, čeprav raziskovalno družbe, za družbene potrebe ne, in tako naprej, ampak načeloma je to komercialno. Nekomercialno. Nekomercialno so pa razna športne dejavnosti, to pomeni razne tekmovanja, s temi malimi bo zdaj zelo popularno in je že popularno, to je trenutno svetovni hit, ne, tekmovanje s tistimi očali, zdaj v Dubaju $1 milijon nagradni sklad, posekal vse nagrade, karkoli je bilo iz avtomobilizma to in pravimo, da bo to novodobna leteča formula ena za množice. Ne. Seveda tukaj še nekaj izzivov in dilem zraven prenaša, ampak zadeve se razvijajo in tudi v Sloveniji se bojo, ne moram reči, da smo bili kar eni prvih, ker smo mi že malo tekmovali po raznih poljih, pa tako ni bilo zanimivo. Ne. Same velikosti, ne. To je vse, ali komercialna, ne komercialna, ta nižji segment je ponovadi pod 25 kilami. Ne. To nekje spada v nacionalno zakonodajo, nad 150 kilami pa spada v zakonodajo Evropske unije. Ne. In potem njihovi zakoni veljajo za ta spektar, ampak takih pri nas nimamo. Teh pod 25 kil pa delimo ponovadi še tam pod eno kilo, med eno pa pet, pa do 25. To so neke specifike, predvsem namenjene to, katere zadeve moramo prilagoditi varnosti. Ne. To se pravi, pri tem omejhnemo malo manj, pri tistemo malo drugače in tako naprej. Zdaj v nadaljevanju seveda bomo najbrž še tudi kaj rekli o označevanju, to nas tudi čaka, kar je tudi prav. Zdaj sama razporeditev, kje se vse uporablja, seveda šport, rekreacija, dirke, modelarje, so že od, jaz pravim, od vekomajna, jaz sam so tudi modelar, mi smo najprej s tistimi lesenimi oziroma z balze delali celo noči in potem metali to in kaj se je to razbilo, a wow, danes to greš v trgovino, kupaš, te malo zaboli po denarnici, ampak ni pa toliko več časa. Ne. Kar se tiče v komercialne dejavnosti, vidimo, kolikor je idej, kaj se vse da z njimi delati, ne. Od arheologije, prostorskega urejanja, to se pravi GIS posnetkov, potem se da recimo srčen tresko je zelo pomembna zadeva in tega bi lahko naštevo še ogromno. Ne. Seveda, najbolj popularno je fotografiranje, zato kot to vsi znamo. Ne. Problem je nastal tudi pri teh brezpilotnikih, da je namreč sam letalnik, kot rečem tak. Ne. V osnovi to neka leteča zadeva, postala fotografski pripomoček. Ni več letalnik, ampak aha, to je nekaj, to je leteča kamera, ne? Ampak to leti, ne? Pomeni leti v zračnem prostoru, je, če gre kaj na robe, malo više, lahko vira drug zračni promet in to je lahko tudi zelo, zelo varnostno vprašljivo. Ne? In dosti dilem je nastalo prav iz tega fotografskega stališča, to se pravi fotografski pripomoček, se vemo danes, zelo malo porok, ne, ki ne bi bilo zainteresiv, da bo kdo to z zraka posnel, ne, in potem vidimo posnetke, kako nevesti navije obleko gor, je dviguje vse skupriš, leti vse, odleti to nekam noter na torto in tako naprej. Pač fotografi moramo vedeti, da večinoma obvladajo svoj posel, ne, in to jim je zraven. In če se niso tega priučili, naučili, je lahko problematično, ne, ker to je pač tehnična zadeva, ki je treba obvladati. Da bo Janez kaj več povedal, kako to tudi gre. Ne? Zdaj, večina, če gremo v bistvu, ne, ponavad se vsa tehnologija, ne vem, vedno potegnem ven to zgodbo o tem, kako so pač pravila vožnje z avtomobili oziroma pač vozniška dovoljenja nastala, ne, da je pač mogel, kakor se grozno slič, določen procent ljudi oziroma se je mogel zgoditi dovolj nesreč smrtnim izidom, ne, da se je ta zadeva pač legalizirala oziroma so rekli, ok, zdaj pa bomo malo drugače naredili. Pa zdaj vprašanje pa za Andreja, a imamo že, pa upam, da samo v nekem zelo bizarnem smislu za humor, že dovolj smrtnih nesreč z droni, da se v bistvu na tem področju dogaja neke vrste legalizacija oziroma neke vrste
pisanje, priprava zakonodaje, ki bo urejala to področje po svetu oziroma... Natančnih statistik ne poznam, verjetno je bila tudi že kakšna smrtna nesreča, si predstavljam, ampak pravzaprav, zakaj bi čakali na njo, ne? To je to, na kar si opozarjamo, enkrat končno lahko prehitimo stvari, ne? In rabimo še ene balonarske nesreče in podobnega, pravila lahko postavimo preden prije do tega. Ne? Veliko število evropskih držav že ima določeno zakonodajo, mi zaenkrat še čakamo na njo. Ta zakonodaja seveda ne meče vseh brezpilotnikov v en koš, ampak jih postavlja glede na različne kategorije, glede na njihovo težo, glede na področje, kje letijo, bodi si, da gre za naseljena področja ali povsem nenaseljena področja, na to, ali ima operater stik vizualni z brezpilotnikom in tako naprej. Tako da večja kot je ta kategorija, večja kot so nevarnosti, seveda višji morajo biti pogoji. Ne? Od raznega izobraževanja za operaterje do nekih certifikatov, ki jih morajo dobiti, obnavljati, do recimo označevanja brezpilotnikov z nekimi registrskimi tablicami, svetilnimi elementi, do mogoče tudi nekega registra letov. Ne? To je ena zelo zanimiva ideja. Pri recimo navadnih kamerah smo že navajeni, da imamo neka obvestila nalepljena, da vemo, aha, če me ta snema, to je banka, lahko tudi zahtevati video posnetek in tako naprej. Pri brezpilotniku ne bomo vedeli, kdo leti nad nami in kaj počne. Ne? In ena od idej je register letov, kjer lahko na nekem pametnem telefonu hitro preveriš, kdo je to, ki leti nad mano, kaj počne, kaj ne počne pravzaprav in če ga ni, pravzaprav imamo verjetno problem, ker potem je to nek neoznačen, nevaren, verjetno brezpilotnik. Ne? Tako da je zakonodaja, mislim, da je tukaj ključna, kot rečeno, mora biti pa pametna, ne? Izkoristiti prednosti pa seveda zavrti vse te negativne vidike. Ne? Pa mogoče eno pod vprašanje, ne vem, kolikor sem gledal, se v bistvu na tem področju so spet logično Američani prvi oziroma so največ naredili, tudi glede te registracije oziroma nekih identifikacijskih registrskih številk, kjer je v bistvu dron, vsak dron podpisan, tako da če se ti v lase zaplete, vsaj veš, koga komu iti trkati na vrata. Ampak v drugih državah je pa v bistvu tako, recimo, ne vem, Evropska unija ima sicer neke zaslombe v večjih državah, ne vem, Irska, Nizozemska, bolj v bistvu te severnjaške oziroma severnjaki, ampak je vsem pač področje še zelo nedorečeno. Pa je pod vprašanje oziroma mogoče tvoje, ali pa oba, no, se lahko pač napoved, ne, a lahko pričakujemo, da se bo v bistvu na področju Evropske unije zgodila neka, recimo temu, enotna pač zakonodaja oziroma to, da bo pač harmonizirano po vseh državah, ali pričakujemo lahko neko razcepljeno oziroma neko zakonodajo, ki bo veljala samo znotraj, ne vem, določene države in bo potem zelo problematična glede tega, kaj lahko, kje počneš, s čim. Lahko krest. V bistvu tako, pravzaprav Amerika ni bila vodilna. Amerika je skozi cepljala za tem, Evropa je bila pred Ameriko nasplošno. Ne? Amerika je samo izkoristila čas in seveda pri Ameriki so sami svoja članica, ne, jaz pravim, ne, sami pri se porajajo, pri Evropi imamo mnogo članic, mnogo različnih želja in vsega. Ne, in določene evropske države so to uredile že pred 6, 7, 8 leti, recimo. Ne. Velika Britanija je to uredila 2008, že prvič kompletno področje in imajo letos, mislim, da že 6. izdajo, 6. popravek njihova tega, kjer so točno opredelili, imajo pravilniko, letenje z letalskimi modeli, to se pravi nekomercialno in komercialno, oni pravijo temu CAP 758, mislim, da je pri njih in so zelo lepo napisali, specificirali, zdaj tudi druge države so kar sledile, seveda bolj so proti zahodu, so to prej uredile, tiste bolj smo proti vzhodu ali jugu, no pa ne tudi vse, ni to vse čist red, pa malo kasneje. To zdaj, katera je prva, druga, niti zaenkrat ni tako pomembno, jaz bi še prej rekel, ne, same nesreča, ne. Vedno je bilo letalstvo, tudi Audi, ne, ampak sploh letalstvo je vedno pisano bilo s krvjo. Ne. Vsaka nesreča, ki se zgodi, pripomore k povečanju standarda, povečanju varnosti, ne, se vidimo vsaka letalska nesreča, ima nek preiskovalni organ, ki potem to naredi poročilo in iz tega pač tudi proizvajalci so zavezani, da temu sledijo. Ne. Tukaj moramo reči, lahko potrkamo, da ni bilo še nič takšnega, ne, karkoli se je zgodilo, je bilo ali modelar sam sebe, recimo, ne vem, da je bil primer, da se je s helikopterem ob glavo. Načeloma, kakšnih hujših nesreč s tem še ni bilo in tukaj je res lahko, tako, kako kolega rekel, kolega Andrej, da imamo priložnost, da tukaj postavimo malo višjo
mejo, ne, za varnost, ne, da se to ne bo zgodilo. Zdaj sama primerjava, da grem nazaj na zakonodajo, Amerika, Evropa. Ne. Amerika je res zdaj prva, oziroma niti ni bila prva, ki je dala samo označevanje. Določene evropske države to že poznajo, ne. Tudi mi bomo to dobili, to pomeni, da najbrž bo označevanje vse na deno kilo. Pomeni ime, priimek, kdo je, to ima dve pozitivni lastnosti, ne, bom rekel tako, ne, prvič zadeva, če nekomu nekje dol pade, da če bo nekdo najdel, mu ga bo nazaj prinesel, po drugi strani tudi samo pilotu, da pa misel tlej, če bo pa tole nekam šlo, pa če bom letu neodgovorno in nevarno, ne, potem pa, če bo nekdo to prijel ali pa odnesel, ne, bi bojo najdel, ali pa nekje, če bo bok nadej na kakšni cesti končalo, ne, mi bojo najdel, tako da to so prednosti tega. Seveda, zdaj označevanje na deno kilo do 25 bo, Američani so dali na 250 gramov, namreč zakaj, ravno zadnje čase sem bral, zakaj so oni sploh rekli 250 gramov. Ne. So rekli, tehnologija, če mu dal dela eno kilo, ne, kot je nekaj poprečje v Evropi, Nemci imajo zdaj po novem letu so dali 500 gramov. Je to malo velik, zato ker senzori, kamere so čez dali manjše, čez dali lažje, pa bomo pa spet drugo leto spreminjali, pa tretje leto, dajmo malo nižje, ker je sicer problem tukaj gor vse zapisati, ne? Ampak da se že temu, da ne bomo drugo leto spet popravljali, to to. Zdaj pri nas je načeloma smernica, da bo to eno kilo, a morda pa celo kaj nižje, ne? Označevanja. Zdaj same ostale primerjave, ne? Pravilniki po svetu so podobni, ne? Se zračni prostori v letalstvu imamo nekontrolirani, kontrolirani zračni prostor, to vse posod enako. Ne? Zdaj višine, do kjer lahko brezpilotniki letijo, ne, ali za modele ali take, so malček različne, ampak vse varira od 90 metrov do 150 metrov, ne, to nekje od 100 fitov do 500 fitov. Ne. To je to potem tudi kilaže, imamo zelo primerjavo, nekje imajo kakšno kilo manj, ampak več ali manj je ta meto 25 za te zadeve. Mogoče sem tako za primerjavo, tle imamo zdaj tri demo oziroma tri drone, tako koliko so težki? Tale je 250 gramov z baterijo, okay. Tisti zna biti tam nad 5 kil, tisti je pa 2 kile, tako da je za primerjavo. Okay. Tam v Ruzaku je pa še eden najbolj popularni produkt, ne, consumer, Phantom, tega, to se prodaja mandeka žemljica, ne. Tisti je pa kilo pa polne. Takole to zgleda, v nahrbtniku imaš vse, greš, pametni telefon uporabljaš za sliko, ne? To je najbolj pogosti fotografski pripomoček v zadnjem času. To bi bilo za enkrat to, če je še kakšno vprašanje, glede zakonodaje bomo pa še, ampak Slovenija ne bo nič posebenega naredila, ker druge države niso, ne? Samo sprejela se, morda včasih ni najboljše, da si prvi, ne? Ampak mora se pa zgoditi to, ne, namreč, da lahko vidiš, katere države so kakšno napako naredile, ne. Zdaj imamo res enkratno priložnost, da to uredimo, tako da bo vse nekaj časa držalo. V nadaljevanju pa seveda v Evropi je nek cilj, da bi bila ta skupna zakonodaja, kar pomeni, da bi tudi sam operater, ki je naredil licenco v Evropi ali v tujini, ne, se to do neke meje že zdaj velja, lahko letal tudi s tem izpitom tuji in da bi bili vsi, kamorkoli greš, aha, pogoje so takšne, kot imamo pogoje za zasebnost tudi isto, ne bi imeli še v zračnem prostoru to isto, tako da to se bo zgodilo, kdaj se bo zgodilo, ne vemo, morda že letos, nekje pa v dveh, treh letih pa sigurno, ne, da bomo združali. Če le kakšne članice ne bojo zelo, zelo bojkotirale, treba vedeti, da EASA, to je Evropska agencija za varnost v letalskem prometu, je dala že lansko leto, mislim, da zadnji dan v juliju ven neke smernice, kako naj se države tega lotijo in kako, katere ne bojo skupne osnove. In mande, da so dobili več kot 3500 pripomb od razno družbenih organizacij, od države in vsega. Ne. Tako da so zdaj nekako to uredili in zdaj so dali prvi ta tehnični, technical opinion, tehnično mnenje, ki pa je že bistveno bolj specifično narejeno, kar pomeni, da zdaj se morajo pač države članice uskladiti in potem to sprejeti. Potem pa bomo imeli skupno, ki bo tak, kakšno pač bo. Ne bo pa kaj dost drugačno, kot jo bomo zdaj, recimo, mi dobili ali pa tako, kaj imajo Angleže ali karkoli druga. Zdaj, pri zakonodaji oziroma, ko se enkrat začne sprejemati pač zakone, je potem naslednje vprašanje, kako in kdo bo to izvajal oziroma na kakšen način ne bi se ta zakonodaja pač
izvajala potem v praksi. Ne. Zdaj, če pogledamo, tle imam eno statistiko, kako so jih razdelili Britanci, pa so jih vzeli v bistvu v pet oziroma ne, v sedem kategorij. Mikrodroni do ene kile, majhni droni do dveh kil, majhni od 2 do 7, pa od 7 do 20, pa od 20 do 50, srednji od 50 do 150, pa veliki droni od 150 in gor. Zdaj, ta veliki droni jih v bistvu uporablja, po moje, samo vojska, pa to še UNEV-je, ki jih pač ne smeš preveč na glas omenjati. V komercialni rabi jih ni, ostalo jih je, so v bistvu v komercialni rabi, s tem, da imaš recimo srednje drone, ne bi jih imeli od 50 do 150 kil v združenem, mislim, v Veliki Britaniji so recimo uporabljeni za nadzor meja pa nadzor gozdnih požarov in jih je pač nekaj. Ne? Potem gremo pa recimo te mikrodroni, majhni droni, jih je pa več tisoč oziroma več deset tisoč. Ne? Pač enot v recimo prometu oziroma v obtoku. Pa me zdaj zanima, na kakšen način bi se v praksi oziroma sem jaz edini, ki vidi problem v bistvu v nadzora v praksi, ravno zaradi tega, ker je teh enot res praktično dobro, ne toliko mobilnih telefonov, ampak res veliko oziroma, da se v bistvu v najboljšem primeru lahko nadajamo samo neke, upajmo, da čim boljše kurative, ne pa v bistvu toliko nekih preventivnih, ki bi zadevo rešvali še preden bi se recimo zgodila. Ja, moramo se zavedati, da vseh negativnih vidikov nobena zakonodava ne bo mogla preprečiti. Vedno bomo imeli neregistrirane brezpilotnike, ne vem, če bi bili paparaco, veste, da boste kupili 10 takih zadev in leteli nad hišo nekega znane osebe v upanju, da boste dobili tisto eno fotko, ki je vredna milijon dolarjev, pa tudi če vsi dol padejo. Ne. Tega verjetno bo zelo težko preprečiti. Mnogi bodo tudi druga kazniva dejanja počeli z brezpilotniki, ne, ampak ne nazadnje tudi pri drugih prevoznih sredstvih ne ujamemo vseh prekrškarjev. Ne. Tako da iluzorno bi bilo pričakovati, da bomo vse ujeli, mora pa seveda pravila biti postavljena tako, da jih bo čim manj, ne, da jih bomo vendarle morali čim več poloviti ne, na nek način. Nikoli pa ne bomo vseh preprečili. Ne. Jaz lahko še dodam, v Angliji so to zelo lepo in zelo hitro popucali. Ne. Lepo. Namreč zakaj je bila je tudi nelojalna konkurenca vseh tistih, ki so imeli dovoljenje za komercialno delo, ne? Ki seveda je potrebno nekaj denarja, znanja in časa vložiti za to, nekateri to niso, ampak pristojno so se razdelila, to se pravi njihova NA, to se pravi Nacionalna agencija za letalstvo, kot je recimo naša CA, ne? In policija. Ne? Namreč, če je šlo za samo operacijo v letu, in za neke postopke potem je bil to inšpektor na te agencije za letalstvo pristojno, oziroma agencija za letalstvo. Policija je pa že direktno na tleh preverjala, aha, master registracijo, aha, tam letiš, seveda zbirala informacije določene in je bilo kar nekaj v kratkem času, lansko leto ali pa še prej, ne, kar nekaj odmevnih teh akcij, ker so enostavno nekdo je letel nad ljudmi, ne, prva stvar, da ljudmi se ne leti, ne, to vsakomu jasen, samo še pri nas, mrsikomu ne, ne. enostavno je bila prva stvar, oduzem pa pripor. In so ljudje zelo hitro se disciplinirali. Potem moram reči, da tale primer Hiršar je bil zelo dober pokazatelj, ker se dejansko lahko prvič, seveda z veliko medijsko odzivnostjo, ne, prvič se je lahko videlo, kaj bi se pa lahko zgodilo, če bi nekomu na glavo padlo, ne? Ker tist, ki dol padla, se je precej raztrešali in lahko si predstavljamo, kako bi bilo, če bi smučarju brez čelade ali pa nam, recimo, da gremo tam zunaj pa nekaj na glavo pade, da zadeva lih ni tako enostavna, ne? Kot je včasih videti, ne? Ker pomeni, da tudi tista igrača, ki ima eno kilo v razno raznih naših trgovinah, ki jih prodajo z veseljem in tako naprej, je lahko zelo nevarno. Ne? Tudi ta igrača zna marsikaj tnec. Ne? Jaz v nadaljevanju, ne, z razvojem, jaz vidim, da regulacija bo šla v smer, predvsem tudi v preventivi, to pomeni, da ko boš kupil, boš dobil neka navodila, ja, leto boš komercialno, za komercialno rabiš to in to, aha, potem boš mogel neko izjavo podpisati sem seznanjeni zadevami in potem se bo najbrž tudi te podatke po vsej verjetnosti zbiralo, ne? In se že zbira do neke meje, ne, sploh vojska, pač seveda kot njim je zelo pomembno, oziroma mogli bi biti pomembno, ne, kaj se dogaja
samo varnostjo nas, ne, da ne bi prišlo do kakšnega negativnega vpliva. Ne. Zdaj se vemo, Sirija, Ukrajina, je teh brezpilotnikov po tleh mnogo. Zakaj so jih uporabljali? Namreč tam je šel razvoj čisto v drugo smer, ne, ne da so uporabljali te vojaške, te draga, tudi nekaj, ampak so ugotovili hitro, da je to predrago. Ne. Recimo ISIS je zelo hitro napredoval, zato ko so imeli v zadnji tovornake in so razne take fantomčka dali od spred in ga je spustil, ne. Njemu ni bilo treba kaj dosti znat voziti. Ne. On je to pustil, ko je baterija zmanjkala, njemu se enče dol padel. Sam videl je, aha, tam so, a, mi bomo šli to, tako da se je kar dosti izkoriščali te zadeve v to smer. Jaz pravim, da sam razvoj, ne, varnostni in tudi regulacije bo seveda pogojen tudi s tem, če se bo kaj zgodilo. Upamo, da se ne bo. Če se pa bo, bo pa to zelo, zelo precej mečkom bolj stiskajoče. Zdaj recimo ena zadeva, preden nadaljujemo, oziroma ravno sta preventiva, je v bistvu zanimivo. Najdel sem nek podatek, da je v bistvu v Ameriki vedno več držav oziroma vedno več trgovin, sploh te verige, ne vem, Best Buy in ostale trgovine s hardverom, ti v bistvu ob nakupu drona ti v bistvu prodajo še neko članarino za modelarsko društvo, ki hkrati deluje kot neka zavarovalnina oziroma te zavaruje v primeru, da pač ne razbiješ avto oziroma dron ob avtomobil, ne, da ti v bistvu krijejo neke stroške. Ne. A bi bilo mogoče fino, da bi se neki tazga, ne vem, zdaj, ko sem malo preverjal, naše zavarovalnice tega še ne ponujajo oziroma nima. Ponujajo? Res? Mislim. Če lahko rečem, ja. Prva stvar je, zdaj tudi po starih pravilih, seveda vsaka zdrava pamet, da je to zelo smiselno imeti neko zavarovanje. Zdaj, nekatere zavarovalne police so narejene tako, da je, če govorimo samo nekomercialno uporabo, ne, modelarstvo recimo, ne, je že vključeno v tisto osebno, ne vem, kako se sicer ta paket reče že, ampak če si zavarovan življenjsko ali kaj podobnega, je to že pri nekaterih zraven. Treba je pač pri zavarovalnicah te programe pogledati, potem so pa zavarovanje za modelarje. Je pa predvsem na krito škodo, ki je povzročena tretjim osebam. Ne. To pomeni, če meni to dol pade, tam ne na avto, ne, koliko bo zavarovalnica pripravljena dati zraven ali v celoti plačati. Nekje so te vsote v Sloveniji še zmeram zelo, zelo nizke. To je cirka tam od 10 do 50 tisoč evrov. Ne. Mislim, da to zavarovalna vsota pa tam od par 10, 20, 30 evrov do 50. Ne. Je pa to bistveno premalo, če pogledamo, koliko bi dejansko uporabljali. Zdaj, nekatere države so predpisale, da je minimum 100 tisoč evrov oziroma 100 tisoč dolarjev. Recimo Kanada ima 100 tisoč dolarjev. Tam je pravzaprav zavarovanje tista prva zadeva, ki še pred izpitom ali pred dovoljenjem za delo v zraku. Ne, vpraša, ali imaš urejeno zavarovanje. Če nimaš urejenega zavarovanja, ne ugov. Ne. Zdaj, to bi se tudi mi vsi mogli zavedati, da je to pač pomembna zadeva, da imamo to urejeno. Bo pa s novim pravilnikom, ki bo nastal, bo zavarovanje za vse, ki to uporablja, obvezno. Kar pomeni, brez zavarovanja ni letenja. Kar je tudi prav za vse. Ne. Zdaj, kakšne pakete bojo zavarovalnice oblikovali, ne vemo, sigurno se bojo prilagajale trgo. Zdaj, tu je zavarovalnice, imajo to bolj urejeno, recimo vem, Nemčija ima to zelo uredo, ima za milijon evrov, ima, ne vem, plačaš nekih 100 evrov, ne. Zdaj, če delaš to komercijalo, to ni veliko, tako da se bojo te paketi s časom oblikovali, so pa že danes to. Tako da mi v modelarji imamo v določenih klubih obvezno zavarovanje, drugače na pač tudi v modelarskih zletiščih ne smeš leteti. Lahko preletiš v tistega zraven, ne pa na končni fazi, ne, lahko se kdaj tudi kaj nenamernega zgodi, ne, lahko elektronika odpove, tako in tako, ne. In tem, da delaš celo življenje za kakršnokoli, kakšen zdravniški poseg, ki morda njih tudi ni kakšen kritičen, ampak zavarovanje je kar fajn, da je, ne, in bo obvezno. Okay. Dobro vedeti. Ker to bi bilo moje pol naslednje vprašanje, oziroma obstaja, pa to je zdaj mogoče malo na to polje zasebnosti oziroma spet preventive strani, ne lastnikov dronov, ampak tistih nesrečnikov ali pa srečnikov, ki smo zraven. Obstaja neko mislim, kako se zaščititi pred droni oziroma si lahko predstavljamo, da bomo imeli v nekem doglednem času neko, ne vem, da bomo imeli v časopisih, ne, pazite na drone oziroma da bo, ne vem, ministrstvo za promet najprej vozite varno, pa vozite počasi, potem pa še pazite na drone oziroma, ne, kako se tega ubraniti.
Jaz mislim, da bi zadeve moralo obrniti, ne v smislu, kako naj se mi varujemo pred droni, ampak kako naj tisti, ki jih upravljajo, uporabljajo varno in v skladu z zakonodajo. Jaz si ne želim nekih betonskih sarkofagov nad hišami ali pa nekih kontradronov, ki lovijo te ta prve ali pa nekih pušk in podobnega. Ne. Jaz kot državljan pričakujem, da tisti, ki ga uporablja, spoštuje zakonodajo in jaz se ne mislim varovati. Če pa bom gotovil, da krši moje pravice, potem bo pač nek pristojni organ mogel to sankcionirati. Ne. Vse ne bomo jeli, veliko pa jih bomo najbrž polovili, ko bo ta zakonodaja seveda postavljena. Ne. Bi pa mogoče opozoril na en vidik, ki ga še nismo tukaj se dotaknili. Kot sem rekla na začetku, ne spametno bi bilo vse brez pilotnike metati v en koš. Ne. In tukaj so tudi iz vidika človekovih pravic izjemne razlike. Ne. Od enega malega brez pilotnika, ki nima nobenih senzorjev za zajem podatkov, do nekih, da tako ne rečem, mokrih sanj, nekih obveščevalnih služb ali pa policije. Ne. Če bi jaz direktor policije, bi rekel, pa kje ste bili do zdaj s to tehnologijo? Ne. Pa to so vse, kar smo vedno hoteli imeti. Ne. Stalen, masovni, težko zaznaven, prikriti nazorec zraka, ki omogoča branje registrskih tablic, sledenje vozilom, sledenje osebam, biometrijsko prepoznavo obrazov, kje ste bili do zdaj. To hočemo in hočemo zdaj, takoj. Ne. Imamo primere v Ameriki, v Ohio recimo, imajo eno mesto, ki je v celoti pokrito z droni. In v bistvu lahko sledijo vozilu kadarkoli, ko se giblja. Ne, ne bo pošten, ne pošten, kakršenkoli, njegov avto je lahko sleden. Ne. In govorijo o nekih prijemih, kot so situational awareness, neka forenzična inteligenca in tako naprej, neko preventivno preiskovanje kaznivih dejanj. Ne. In to je en segment uporabe brezpilotnikov, kjer moramo biti pa zelo previdni. Ne. To je izven te komercialne rabe, to je uporaba strani državnih organov in tukaj res ideje bodo verjetno zelo široke. Če se bomo čez 10 let srečali tukaj, bomo videli, kakšne premike smo tukaj doživeli. Ne. In tukaj pa lahko res prije do nekega zelo množičnega nadzora, ki ne pomeni samo poseg v pravico do zasebnosti, pomeni tudi poseg v pravico do svobode gibanja, do izražanja, do zbiranja in tako naprej. Ne. In tukaj bo pa druga zakonodaja, ki bo spet na tnalu, kjer bomo morali pa zelo, kako že rečejo, stresočo roko sprejemati nove ukrepe, ne, in dajati pooblastila tistim, ki bodo z njimi leteli. Če mogoče sam navežem, pa nadaljujeva pač v tej smeri. Ne. Eden od glavnih problemov, recimo tle, ko sem si pisal pač neke oporne točke, ne, je pri nadzoru oziroma pri tem surveillanceu tudi ta etična dilema, da ti v bistvu teh res ta velikih dronov, ne, v bistvu sploh obstajajo droni oziroma situacije, v katerega ti s prostim očesom sploh ne moreš zaznati, tudi če bi gledaš direkt vanga, ne, pač, oziroma v tisto točko, kjer se nahaja, ker je pač tako mejhen oziroma je ta kamera tako sposobna. Ne. Pa me zdaj zanima, na kakšen način, recimo prej smo govorila o kamerah, ki so označene oziroma so pač ne, nalepke, snemamo in uno in tretje, ne, na kakšen način označeš dron, rečeš po televiziji, ne vem, nadzorujemo, ne vem. Ja, kakšni taki mediji tukaj ne bodo najbolj prava pot. Ne. Kot rečeno, bolj dobri prijemi bodo sama registracija brez pilotnikov, neke registrske tablice, oznake, mogoče celo neki svetlobni indikatori, rdeče, zelene, modre barve, da veš že kakšnega tipa pravzaprav je. Ne. Mogoče celo neki oddajniki, ki se jih da nadaljavo prebrati, torej da na ta način dobiš neke podatke. Drugi, vsekakor gre za po mojem komplementarni niz ukrepov, potem so, kot rečeno, neki spletni registri letov, kjer lahko vsakdo kadarkoli preveri, kdo, kdaj, kje leti, čemu je namenjen, kaj zbira in tako naprej. Tako da neka kombinacija teh ukrepov bo omogočila neko večjo, bolj transparentno rabo. Ne. Ne pa stari prijemi tukaj ne bodo delovali. Ne. Pa mogoče še vprašanje za oba, pač na tej okrogli mizi v državnem zboru je bila, mislim, da je bila predstavnica policije, ki je rekla, ki nas je mirila v bistvu s tem, ne, da bo imela to zdaj policija jutri v zraku celo vojsko dronov in je rekla, da tako se spomnim, če se prav spomnim, je v bistvu rekla, ne, da najmanj 3 leta, preden bo policija v bistvu vzpostavila nek sistem dronov oziroma, da se bo šla v bistvu, če se bo začela s tem danes ukvarjati. Ne. Pa zdaj ne vem, a je hotela s tem pomiriti kao v smislu, zdaj pa še 3 leta imate časa, pa pa napolno začnemo pa snemati vse. Ampak na drugi strani mi pa v bistvu zanima, kako je pa tle, pa dobro, vem, da to ureja zakon, ampak kako je pa tle recimo, ne, kot je priljubljena besedna zveza, javno-zasebno partnerstvo. Ne.
oziroma sodelovanje policije oziroma nek outsourcing, tako kot recimo delajo to v Ameriki, ne, outsourcing teh sistemov nekemu inštitutu, podjetjem, ki bodo to upravljali za policijo, pa se policiji v bistvu ne bo treba v bistvu razvijati lastne tehnologije. Ne, pa celo. Sam dve besedi bom povedal, mariborski radari. Zdaj, ja, iz policije je bila magistra Bobnarjeva. Ona je tudi takoj povedala, da najprej morajo kupiti še kakšne mize, pa stole, pa še kaj drugega, preden bo to. Zna se pa zgodi, da bojo najbrž kakšnih drugih verov namenjeni, kakšni meji ali pa tako dobili te zadeve in najbrž precej prej kot v 3 letih. Ne. Najbrž bojo tudi zahteve take, namreč treba je povedati policija, to rab, zakaj se mora policija ukvarjati s temi zadevami. Iz 3 stališč, enega je, da bojo lahko delali določene operacije, recimo kakšne prikrite, no se vemo, med nami tudi so kakšni, ki nimajo jih najboljše namene, ne, pa pač tehnologijo je treba do neke mere uporabiti, ne, dokar časa seveda ni kdo drug tudi pri tem uporabljen ali kršen. Ne. Druga zadeva, zakaj policija? Policija mora o teh zadevah zelo veliko vedeti, zato ker v končni fazi bo ona sankcionirala. Zdaj, če bo nek policist na terenu, onaj, ki ne bo vedel, bo nekdo videl, aha, ti si pa letel tam pa tam, ti si pa letel bliže kot 30 metrov do ljudi, ne, zdaj ti bom pa kazal dal, ne, pa se bota pa dva zgovarjala, kaj je 30 metrov in tako naprej. Ne. Pač to bo moglo biti, zato rabijo vedeti, rabijo poznavanje področja. Tretja zadeva pa tudi ta negativni vpliv razne kriminalce. Ne. Treba je biti korak pred njimi zelo težko, no, ampak vse je zelo blizu, ne. Kar pomeni neki vdori v zaporu, ki so zelo popularni, to se pravi nekaj prinesti v zapor, ne, da oni tudi vejo, kaj se da, kaj se ne da in kako se preko temu, proti temu boriti. Zdaj, 3 leta, jaz mislim, da bojo oni zelo hitro začeli sploh kot dopolnilna dejavnost letalski policijski enoti, a ne, zdaj seveda vemo, helikopteri so zelo pomembna stvar sploh pri reševanju življenj, ne, in tukaj ne bo nobene spremembe in je ne more biti, ne. Lahko je pa nekaj dopolnilnega, recimo, kjer se brezpilotnik uporablja, da se ne izpostavlja sami posadki teh helikopterjev, recimo neke večje nevarnosti, recimo nekemu iskanju, tam kje več žic. Brezpilotnik, če bi bil v neki sistemu, ne, mreža, ne, da ga nekdo vrže, sploh če kdo pogrešen ali kaj takšnega, se priišče neko področje in to so tisti primeri dobre prakse. A ne. Zdaj seveda nameni so lahko tudi drugi, ne, upamo, da kakšnih letečih radarjev ne bomo imeli, mislim, da tudi ne zelo kratko to ostane, a ne. Pri nas, jaz mislim, da se bo predvsem gledali, kje je to učinkovito, pa za kakšen denar, kje lahko res to pomaga, kje pa je nesmiselno. Zdaj, jaz vidim tukaj recimo za nadzor meja, ne, bi lahko to bistveno bolj bilo uporabljeno, kot pa recimo sama ona žica. Ne. Dejansko lahko bi videli v realnosti, kdo kaj gre, ne, če bi nek koridor bil za to, ne, kje je kakšno prečkanje, kje se je kdo mogoče ustavil, ne, da vidimo z tega področja, če že to moramo početi, nažalost je pa situacija v Evropi takšna, da bo tudi najbrž treba. Ne. Tako da tukaj bi bila neka praktična uporaba, kako bo to šlo, žal ne vem. Ne. Bo pa najbrž se zgodilo preko 3 letih. Jaz se tudi bojim, da tukaj časovna komponenta bo zelo kratka. Tudi če jih bo 10 let konc koncu. Ne. Moramo vedeti, da do tega bo prej slej hotelo priti. Ne. In kar se tiče pa sredstev, ja, obstaja nebroj evropskih projektov, ki v bistvu policijam financirajo marsikaj, kjer policija sicer ne more dobiti nacionalnega denarja, ga dobi pa prek evropskih projektov. Ne. In tak primer je zbiranje podatkov o letalskih potnikih, PNR, kjer je v bistvu Evropska komisija dala, mislim, da je 800 milijonov evrov državam članicam naj ta sistem vzpostavijo, čeprav v mnogi sploh še zakonodajeni. Ne. Ampak to so sredstva, ki ti kot policija težko rečeš ne. Ne. In boš seveda najprej sredstva dobil, zgradil sistem, potem pa seveda zelo močno pritisko, da se tudi za pooblastila najde črka in črnilo, ker seveda ne možeš tega kar ugasniti, ko si pa toliko denarja že dal v to. Ne. Pa mogoče še na to nadaljevanje, ne, pri vseh teh zadevah, tudi recimo, če greva zdaj na najbolj aktualno oziroma na zadnjo najbolj aktualno, ne vem, sistem Tetra pa vse ostale zadeve, ki so se potem v neki točki izkazale bolj za političen kot za tehničen problem. Ne. Kako bi vidva se lahko oba v bistvu ocenila pač recimo temu politično podlago za reševanje takih izzivov oziroma problemov, a bo šlo tle na isti način kot pri Tetri, ker se v bistvu politiki, mislim, ker politiki niso
izkazali nekega blaznega poznavanja področja in se je zato zadeva lahko komplicirala oziroma se je lahko zadeva odvijala na tak način, kot se je, a bo pri dronih pač podobno. Ne? Nekdo bo prišel ven z neko idejo, glih za recimo nadzor meje oziroma za ne, ohranjanje slovenske celovitosti in potem bo šlo, ja, to moramo in ne, se bodo zadeve dogajale brez nekega tehtnega premisleka ali pa brez neke refleksije. Ne? Ja, zlasti, ko govorimo o neki državni varnosti ali pa neki splošni varnosti, so človekove pravice tiste, ki hitro potegnejo kratko. Ne? Zasebnost, ja sploh razumemo. Kdo sploh razume zasebnost? Ima kdo definicijo pri roki? Ne? In če nekaj ne razumeš, kako boš to varoval? Ne? Zelo hudo, pa močno pa razumeš, da ti nekdo hoče bombo vrči na glavo, da te hoče ubiti, da te hoče ne vem kaj narediti. In takrat hitro sprejemamo neke ukrepe, brez da bi na dolgi rok premislili, kaj se bo zgodilo. Ne? Ta klasična primerjava za hrambo prometnih podatkov v telefoniji. Ne? Imeli smo tistih nekaj napadov v Madridu, Londonu, ne? In cela Evropa je morala hraniti vse podatke o vseh naših klicih. Ne? In to smo potem rabili 10 let, da smo pogruntali, da s tem nismo pravzaprav omembe vrednega števila kriminalcev ujeli. Ne? Ampak sprejeli smo pa čez noč. Ne? In tukaj pogosto zna biti, ne? Zlasti tudi zdaj ob terorističnih napadih v Parizu, smo šli zelo hitro naprej s to zakonodajo o letalskih potnikih. Tako da to je neki ciklusi, ki se nam nažalost kar ponavljajo. Zna se tudi pri brezpilotnikih kaj podobnega zgoditi. Ja, jaz mislim, da pri brezpilotnikih bo sicer malo drugače, ne? Da o zadevi zelo veliko govorimo, se pogovarjamo, imamo delavnice, okrogle mize, tako da pri Tetri se to ni dogajalo. Ne? Pri Tetra se je zgodila in potem so bile posledice. Tukaj se pa že precej dosti prej tudi v družbeni civilna iniciativa in tako naprej se veliko pogovarjamo o tem, tako da bo tukaj po moje boljša. Ne? Zdaj, za nadzor meje, ja, jaz mislim, da bo to, da se to res zna zgoditi, ne? Ampak samo pod predpogojem, ne, da bo policija dobila denar nekje zunaj, ne, ker namreč se vemo, mize, stoli in tako naprej, to bo siguran prednostno, ne, iz lastnega denarja. Če bo pa nek denar prišel, ne, zamenjen za to, ne, da bo za porabiti, pa hvala Bogu, samo uporabijo, ne. Pri nas je celo največji problem to, da mi marsičesa ne uporabimo, ker nam je dano, ne. Mi premalo črpamo. Dajmo, če nekdo reče, imaš namensko samo za to in to in to, uporabimo danes. To je to, ne. Da vse nekaj imamo, izkoristimo, če je to, ker drugače tega ne bomo imeli. Kaj smo rekli, policija rab prej mize, po moje, če nekdo naredi dron, ki hkrati deluje kot miza. Ja, za mize ni evropskega denarja, ne, to je problem. Ne. Ni aktualna tema, ni evropskega denarja. Mi se moramo še neke ene zadeve zavedati. Ne. Pri dronih imamo zelo veliko možnost, če to prav zastavimo, pridobiti kakšno novo delovno mesto. Ne. To se na inštitutu zelo zavedamo in tudi zavzemamo, da bi naredili v Sloveniji pogoje, da bi iz tega stališča, ki še že dosti pogovarjamo, dajmo narediti kakšno novo delovno mesto. Vse znanja imamo v Sloveniji ogromno, veliko. Imamo tudi 2-3 vrhunske podjetje, na eno izmed njih je CS Tran. Oni prodajajo po celem svetu, samo v Sloveniji, ok, zdaj so vojska sicer dobila, ne, ampak njihove, ne, po nekem dolgotrajnem postopku, ne, zakaj ne bi mi to širili? Recimo že naša evropska komisarka Violeta Bulc, ne, ona je bila prvo podpisana deklaracija iz Rige, tudi mi smo se podpisali, jaz sem podpisnik tega, kaj je deklaracija iz Rige, to je bilo lansko leto, je bila ta deklaracija sprejena, mislim, da v marcu, ne, če se namotam, ki govori točno, kako bo šla skupna evropska zakonodaja, kakšni so varnostni vidiki, kakšni so vplivi na zasebnost in predvsem, kako ćemo v Evropi na ta račun brez pilotnikov narediti neka delovna mesta, da spet ne bo šlo vse v Ameriko. Ne? Tukaj mislim, da lahko še marsikaj naredimo, pa dajmo nekih nam pripelati, tudi če bo šlo ven. Važan je, mi moramo česa žvetne tukaj, dajmo izkoristiti. Ok, zdaj bom šel počas. Ups, okoli z mikrofonom, da se bo slišal še. Ja, v bistvu vse dobra istočnica. Ne? Recimo, dokler policija ne najde, ne, tega denarja za to, se bo pa ta denar verjetno kje drugje najdel. V varnostnem konceptu, recimo kakšen Sintala, pa G4, ne? Bi kakšne rapid response drone. Kdo to ureja, dokler to ni urejeno? Jaz dvomam, da bo Sintala ali pa podobni, ne? Zelo hiter to, zato ker namreč treba vedeti, da tisti, ki bo to vozil, mora praktično biti pilot. Ne? Ker za te operacije je treba imeti komercialno dovoljenje, ne? Za komercialno dovoljenje bo pa nekaj treba znanja, ne? Kar pa ne bo niti toliko poceni. Ne? Spravi, je že urejen zdaj toliko, da rabaš imeti? Mislim. Ne, zaenkrat. Aha, zdaj sploh ne smeš. V bistvu,
pravzaprav lahko. Zdaj v javnosti je... To je debata. Ja, tako da bom malo rekel. Ampak zadeva je mečkem bolj komplicirana. Ni tako lahko do tega pridati. Ne. Zato je lažje reči, da se nadane. Ampak teoretično se da pridobiti. Ne. Če bi na agencijo kdo prinesel vsa potrebna dovoljenja, ne, danes pa operativni priročnik na redu, ne, bi po vsej verjetnosti dobil dovoljenje omejeno. Tako, da je to, sam začetek ne da se ni prav zelo dobro za kreiranje delovnih mest. Ne? Ja, ne, to res ni. In tukaj ta zmeda se bo zdaj rešila s tem pravilnikom, ki bo nastal. Ne. Rečem, jaz pravim, zmeda se bo rešila. Ne. Ker trenutno vse imamo mi zakon o ultralahkih napravah, pa imamo zakon o letalstvu, kjer 174. člen govori o modelih, ampak to je bilo nekoč sprejeto, ne, čas dogodkov je pa šel svojo pot. Ne. Tako da mi moramo zdaj to prilagoditi, da bo to zaživelo, da bo tako, kot ste rekli, ne, da bo stvar neka podlaga, da bomo lahko karkoli naprej delali. Ne. In to zdaj čakamo, pa mislim, da bo zdaj to urejeno. Thanks. Hvala. Igor, tukaj. Dve vprašanje. Prvo vprašanje, kaj je v bistvu povzročilo razmah dronov v zadnjih letih? Tehnologija je v bistvu stara. In drugo vprašanje, na kateri višini je v bistvu meja med brezpilotnikom pa vohunskim satelitom? Oziroma, kje se konča jurisdikcija posamezne države, na kateri višini? Zdaj, če rečemo za drone, ni predpisane, da se najprej na koncu lotam. Ni nekaj predpisane, oziroma droni so nek letalnik v zračnem prometu in zanga veljajo v bistvu vsa pravila, kot veljajo za pravila v zračnem prometu, kar pomeni, da če bi imel dovoljenje in vse ostalo, potem lahko letiš na osnovi dovoljenja, ki ti ga da v nekontroliranem zračnem prometu, to se pravi vsa ustrezne podlage Agencija za civilno letalstvo, a ne, če pa kontroliranem, pa kontrola zračnega prometa Slovenije. Ne. Če bojo oni dali dovoljenje, da se lahko leti na 1000 metrov, boste lahko na 1000 metrov. Samo ga ne bojo dali. Tako da je to to. Če boste pa nekje na nekem nekontroliranem zračnem prostoru, to v G-coni leteli, ne, nekje nad kakšnimi poli, pa tako, ne, boste pa lahko eventualno do 150 metrov brez problema, oziroma morate neko separacijo imeti. Ne, jaz bi rekel 100 metrov, 120 je tista prava višina. Ne. Zdaj Evropa bo najbrž, pa tudi mi bomo imeli 150 metrov, ampak s tem, da vi spremljate vse, kaj je okoli sebe. Namreč, če bo preletel nek helikopter, vojaški, policijski, če ga ne boste videli, se lahko zgodi marsikaj, kar pomeni, da brezpilotnik je vedno tisti prvi, ki se umika vsem ostalim, ali pedalcem, ali jadralnim letalom, helikopterem in drugem letalstvu, do višine greš pa lahko toliko, recimo bom rekel 100 metrov, ne, je zame varno, ni predpisano zdaj še, ne, 150 bo ponovem, seveda, če upoštevate vsa pravila zračnega prostora, ne, to morate vedeti, če je to, potem varnost je tukaj tiste glavnega značaja. Zdaj, kar se tiče višjih višin, da se bo to dobiti, kar pomeni, da seveda vse licence ustrezne, dovoljenje Agencije za civilno letalstvo, pa najbrž bojo takrat to cono zaprli, ne, da, pač, da bojo drugi letalci obveščeni, da se tam nekaj dogaja. Ker namreč, če so obveščeni, bo šli mimo druge, če pa niso, pa lahko neka varnostna grožnja to nastane. Ne. Kakšno je bilo, pardon, prvo vprašanje še? Prvo vprašanje pa, kaj je povzročilo razmah dronov v zadnjih letih, oziroma kaj se je zgodilo? Zdaj, ja, rečeno je bilo sicer z vaše strani, da tehnologija ni toliko napredvala. Tehnologija je zelo napredvala, ne. In še bolj napreduje, koliko več uporabnikov ima ta tehnologija. Seveda, komercializacija, jaz bi rekel, zelo veliko je, vsi imamo radi lepe posnetke. Ne. Zdaj, mi vidimo mediji, dajo krasne posnetke, recimo tudi za malo manj krasne zadeve, recimo kakšne potres Nepalu, naravne nesreče, ampak se vidimo neko razsežnost. Zaenkrat to z letalstvom se ni kaj dost klasičnim delali, zato ker je bilo malce drago, ne, pa tudi češi posnemati in tako naprej je malce teže. Tukaj pa res dobimo neke vrhunske posnetke in vsi si jih želimo še več. Ne. Kar pomeni, fotografija, film, je pospešila ta segment in to mislim, da je osnovno vodilo. Ne. Hvala. Pa cena, seveda, cena se je znižala. Del te tehnologije je bilo že prej, ampak ni bila toliko dostopna, kot je zdaj. Ne. Zdaj moram reči, da tudi modelari so marsikaj sami doma delali. Recimo, jaz sem že pred 8-10 leti znal marsikaj sam to je bilo treba vse ploščice jedkati, samostojno delati. Drugega kolega, ki je bil elektronik za to, je naredil to pa to.
pa je bilo zelo podobno, a ne? Ali morda celo kvalitetno še kakšna stvar bolje, sam to je bil proces, ki je trajal, danes daš raj toliko evrov, pa imaš, ne. Seveda, ko se je ena komponenta, ko so ljudje začeli kupovali, masa naredila svoje, zdaj lahko vsi po ugodnih cenah, ja. Tale je recimo, tale je moj domači iz printerja, 3D printerja, naren kompletno, moj dizajn, vse, to je nek Racer, ki je sicer v osnovi bil tudi za neke druge zadeve, ne, skonstruiran, ampak z domačega 3D printerja, tiste ploščice, pa to seveda elektronka se je kupila, ampak povezalo se pa samostojno. Tako da, da vemo, koliko stvari grejo naprej. Ne. Pa je kar močno, ne, tako da... Hvala. Še kakšno vprašanje? Ja? Ste lahko malo bolj konkretni v smislu, kako je s temi dovoljenji, ne? Jaz imam recimo drona, tega Fantoma, in recimo, da bi rad letel varno, legalno in vse, kar se tiče zakonodaje. Torej, kaj moram narediti? Jaz bom najprej bom malo drugače začel, ne? Koliko jih v Sloveniji leti legalno? Nihče. Vse se leti nelegalno, namreč jaz ne vem za nikogar, ki bi imel dovoljenje za delo v zraku. Vi za letenje, za komercialno delo, če boste dobili plačilo za to, rabite dovoljenje za delo v zraku. Dovoljenje za delo v zraku vam izdaja Agencija za civilno letalstvo. Da ga boste pa dobili, morate pa izpolniti nekaj pogojev. Eden izmed pogojev je, da poznate pravila zračnega prometa, da poznate zračni prostor, kaj je kontrolirana cona, nekontrolirana. To lahko naredite tako, da pač imate neki predhoden izpit recimo izpit v ultralahki napravi ali pa PPL, ne, recimo tako bolj znano izpit za športnega pilota in potem pripravite operativni priročnik. Operativni priročnik noter vsebuje cel kup nekih elementov, eno izmed teh je tudi priloga o varnosti, to se pravi zelo pomemben je vidik varnosti, kaj se lahko zgodi, kaj mi naredimo za to, da bomo naredili, da bo ta varnost večja, potem je seveda priloga za varovanje in vse podobno in na koncu, ko boste vi vse te priloge in ta operativni priročnik naredili in dali in da ste tudi verificirano, da imate znanje, to se pravi ne samo jaz pa nekaj znam, ne. Vi morate se izkazati, da res to znate, ne. Da ne boste, recimo jaz pa poznam kontrolirani zračni prostor, ne, ali pa nekontrolirane, pa reče, sem včeraj letel v nekontroliranem zračnem prometu, pa Airbus mi je memšel 50 metrov mimo, ne. To ne gre, ne. Če boste to naredili, greste na agencijo, vse vložite, plačate tisto, kar je za plačati, ne zraven zaradi postopka in bo stvar šla naprej. Zdaj seveda, zaenkrat se vsa stvar odvija bolj po letalskem načinu, v nadaljevanju s tem pravilnikom se bo pa malček bolj prilagodilo, ne, samem sistemu brezpilotnikov, da ne bo več to rigorozno, kar pomeni, da tudi boste vi za določene zadeve dali določene izjave, a ne, še vedno boste mogli pa izkazizovati nek nivo znanja. Ne. Operativni priročnik za komercialno uporabo, to bo pa vedno. Pa mogoče pod vprašanje, a če pol vse, kar leti, je nelegalno, kar pomeni, da če vem, kdo leti z dronom, in ga zašpecam policiji? Jaz pravim, imamo dve smeri nelegalnega letenja. Nelegalno letenje, ki je objestno in nevarno, pa tisti, ki približno letijo varno. Ne. To dvoje je razlika. Zdaj, tisti, ki letijo varno, poznajo tudi malček zračni promet, zračni prostor in tako naprej in ne delajo, pa tudi vejo, da se ne leti nad ljudmi. Če kogarkoli vidite, da leti nad vami direktno ali pa nad množico, zdaj, če je en posameznik, ni to kritično, ne, jaz je dobro definirana, kaj je množica ljudi, več kot 12, ne. Če nekdo leti nad ljudmi, to je apsolutno nevarno, ne, in takšnega takoj prijaviti. Nihče nima kaj leteti za ljudmi, ker namreč, vse vemo, lahko na glavo pade, ne. To je treba, jaz bi rekel, ne leteti nad ljudmi, ne, to je osnovna zadeva. Pa naj bo najboljši posnetek, zato ker ta posnetek vas bo spravil kakšno težavo, ne, upajmo, da ne bo kakšna, če pride do kakšnih poškodb, ne vem, zdaj je bilo recimo zelo tak primer v Ljubljani, ne, prežiganje lučk, ne, decembra, ne, a to so bili trije na kupu, tam se sami zase niso vedeli, kako bo letel, ne, da se skupaj zaletijo, tam cel, tam je bilo tudi zelo veliko mladih parov, mladih družinic, ne, z otroki, vsi so gledali, le, leti pa lučka to zran, se vune mene kar tisto, ali pa recimo, ne vem, tekma Slovenija, Ukrajina, ne, vemo, kakšen incident je bil v Beogradu, ne, pri nas,
Pri nas so leteli, ne? Nekateri mojstri z veseljem, ne? Nekateri mojstri letijo, jaz poznam se enega, ne? Ima tam stanovanje nekje BS3, tam pri Štocah, ne? No, on to malo za šalo, malo za res, ne? Leti na Ljubljanski grad, čez celo mesto. Ne razmišlja, ampak on igra video igrca. Ta video igrca ni tam game over, ok, grem še enkrat, level, ne? To dol padali. Posledica bo, ne? In to je nevarno. Ne? Recimo tudi zadnjič je nekdo letel čez obvoznico, ne? In potem čez obvoznico so neke žice bile in je zapel s kamero, ne? Kamera padla na cesto, njegov sicer ta je priletel nazaj, na srečo mu je vse delali, GPS in tako naprej. Ne? In to je to. Ne? Bohno, da je, kaj bi se zgodilo, da bi tisto žice padlo na tla, verižna nesreča včeraj, ne? Komod. Tako da zadeve iz varnostnega stališča jih je varnosti treba upoštevati, no, to bi rekel. Vse, če se vse izvaja varno, je zadeva na splošno zelo, zelo varna. Sam treba je pa vedeti, kaj je varno, pa kaj ne varno. In to je treba neki izobraževalni proces peljati naprej, da bomo do tega na splošno v družbi prišli, pa da bojo brezpilotniki tudi v družbi sprejemljivi, ne? Ampak samo na področju tega, da ne bo nekih varnostnih incidentov in tako naprej. Vse načeloma se vse da, zdaj morate še nekaj vedeti, ne, tudi v letalstvu, ne, imamo cel kup nekih firm, ki ima recimo helikopterje, avione, ne, oni letno plačujejo zelo velike stroške in zavarovanje in vzdrževanje, ne, ampak na koncu lahko naredijo nekaj tašnega kot s tem, ne, in to so cene 100 tisoč evrov, ni nič, ne, po pol milijona evrov in tako naprej dajo in zdaj pa nekdo in oni morajo imeti čisto vsa dovoljenja, ne, ker agencija bo zelo hitro prišla pa pogledala, ne, če ne bojo imeli, tukaj pa nič ni treba imeti, ne? A je to prav? Ni, ne? In tukaj tudi delamo malo napako, ne bojo za vse enaka pravila, ja, dajte tudi vi, samo pridobote znanje, plačajte tisto, kar je za pač zadovoljene, ustrezno, ne? Za vse mora biti enaka pravila, ne? Na splošno znanje, recimo tudi pri represivnih organih, na primer, ne vem, mi, ki se s tem ukvarjamo, vemo, da je kaj nevarno početje. Zdaj to se komu definira na povzročanje splošne nevarnosti, pa kaj je tazga po kazenskem zakoniku, pa recimo policija na to ni pripravljena. In tudi recimo, ne vem, da bi se na podlagi posnetka, ki ga objavaš, bi se dal že sankcionirati z nekim kazenskim postopkom, pač da bi zadeva, ker tudi vse kaj, če se bo šel, vse imaš lahko B izpit kategorije, ampak če se bo šel tamle posred mesta z bagrom voziti, verjetno te bojo hitro ustavili. Ka pa tamle, ne vem, štart maratona, pa ti sred nožice, pa ga loviš pa po zraku, pa posnetek dol, ali pa tamle kolega na Dolgem mostu, sem rekel, ka je bila maraton Franja, ja prvo ga zadem pa vseda gruča šla, to bo dober posnetek, mislim. To je pač tukaj ta ravanje tudi na ravni represivnih organov, pač mora to zavedanje prijeti malo višjo prioriteto. Jaz bi še nekaj dodal, ne? Namreč, ko se pogovarjamo o teh kaznih, ne? Zdaj v Sloveniji, po mojih podatkih, še ni bila izdana nobena, ne? Ampak pri sosednji Hrvaški, ki je lansko leto sprejela pravilnik, ne? Je pa bila ena kazen izdana. Ja, mi smo zadnjič se malo tako, malo v smehu, malo pa tist na pol tistom, joj, prva kazen na Hrvaškem, ja, dobil je Slovenec, ne. Tako da neka družba lokalna, ne, pač je letela nad Zagrebom, ne, zdaj Hrvaška je to tudi porihtala, ne, tako da vsi tisti operaterji, ki snemajo, tako imajo neka dovoljenja, ne, in oni so čisto znoreli, so rekli, zdaj pa en Slovenc pride, zdaj bo pa on tukaj za ston, pa brez vsak dovoljen delo, ne. In so zelo hitri in da je kazen je bila kar lepa, ne, tako da bo pa tudi pri nas, ne, na podlagi posnetkov, ampak oni so ga dobili na podlagi posnetkov, ne. Na YouTubeu bilo je predbožični Zagreb, ne, in se je zgodilo, ne. To je to, tako da bo treba tukaj, se pravim, sam posnetek, če je varen, pa tako ni problematičen, ne. Problem je ten navarni, ne, recimo tako letenje nad ljudmi, nad infrastrukturo, ob letališčih, recimo pri nas vem, je bil problem tudi pri Brniku, vemo, je neka motocross proga, ne, tam pa avioni, ne, in če to preleti v en motor, ne, pri vzletu ali pristanku, ne, sploh pri vzletu, je to lahko izjemno kritično, izjemno, to je incident, ne, in pa to zelo velike veljave, ne. Jaz imel najprej en komentar glede policije in sredstev za mize. Zdaj iz gasilerije poznam zgodbo o agregatih, razsvetljavi, enot za izravnalne ukrepe in avtomobilih,
kjer je navadna policija v bistvu gasilce klicala, ker enote za zunanje ukrepe niso smele njihove opreme posoditi navadni policiji. Tako da denar za brezpilotnike bo zelo, zelo hitro, samo ne na mesto mis, ampak prej kot mize. Tako da tukaj ni nobenega strahu. Ja, ampak z drugih namenov najbrž ne. Za pač ne policijo, naši. Ne. Jaz mislim, da slovenskega denarja za to direktno, da bojo toliko prividni, da bojo gledali na etiko, ne, da iz tega ne bo. Ne, ne gre za nadzor meje, po moje. Druga, ne. To pa, to pač pa znači. So te enote so temu namenjene, tako da z tega stališča. Mislim, da ni strah, da bi dar za mize zaradi brezpilotnikov zmanjkal. No, druga stvar me pa v bistvu zanimiva, a se loči tudi glede na doseg letenja v smislu neke razdalje od kontrolnika in tako naprej. Zdaj recimo danes z LTE-jem imam lahko video in ga lahko peljem čez pol Slovenije, odvisno sem samo od akumulatorjev na rekovaljih. No, z LTE-jem je, bom kar pri tem začel, ne. Seveda, zaenkrat so sami pingi pri tem, ne, zelo, zelo različni in zelo vprašljivi. Jaz sem to probal, ne, vam povem, kako to zgleda, ne, letenje z LTE-jem, ne, vsak. Bilo je zelo, zelo žagasto. Ne? Da ne bom preblizu, sem še pove, kaj je to LTE. LTE je v bistvu mobilna tehnologija četrte generacije ali pa 4.5, ne, potem že naprej. Ne. To je prenos podatkov, hitrost recimo. Ne. Stvar še ni uporabna, ne, sploh ne. Zdaj, to bi bilo mogoče uporabno, če bi vam VPN dal neumestne, ampak tega vam pa ne bojo dal, ne, zato ker. Tukaj imam pod vprašanje v povezavi z nekimi prednaštivanimi koordinatami. Recimo, jaz si predstavljam, da lahko brez pilotniku rečem pet na koordinato tja pa tja in vmes ne rabim vedeti, kaj se z njim dogaja. Recimo, da me ne zanima slika vmes. In samo potem, ko se on tam pojavi, da mi začne sliko pošiljati. Je to? Vi imate en osnovni pogoj z letenja z brezpilotnikom, da ga morate imeti v vidnem polju. Line of sight. Kje to piše? To, ne znam se malo, ampak tako. Zaenkrat tudi v modelarskem, recimo, če pogledamo čisto tisto staro iz samega zakona, še iz zakona o letalstvu, ne, tam piše, da modeli se lahko upravljajo na varen način in varen način je takšen, da ga vidiš. Ne. To pomeni, če boš imel nekega ogromnega, ne, tok pa to kil bo lahko mečkan večji, mečkan bolj stran, če bo neki manjši tok bližje. Ne. Zdaj, po tonovem pravilniku naj bi bilo tako, da naj bi bila neka priporočena vrednost in to bo omejito 500 metrov, kar pomeni los, line of sight, to se pravi vidno polje, 500 metrov. Potem seveda bo možno pridobiti tudi dovoljenja beyond line of sight, to se pravi izven vidnega polja, ampak za posebne operacije, katero se bo najbrž za vsako operacijo posebej izdajalo dovoljenje in bo treba pridobiti pogoja, ne, to je to. Ne. Tega ne bo kaj dosti, ne. Večinoma letenja za fotografijo in vse je v vidnem polju. Namreč treba tudi vedeti, da tisti, ki letijo z očalom, ne, oni sicer imajo sliko notri in vidijo okolico, ampak ne toliko dobro. Če neko letalo prileti, se ga ne razloči, kar pomeni, da mora imeti zraven spotarja, rečemo opazovalca. Ta spotar bo pri komercialni uporabi nujno potreben, namreč, da bo nekdo spremljal zračni prostor, da bo videl, aha, helikopter tam. Moramo vedeti, da helikopteri letijo iz same specifike, da ne porabijo veliko, da ne porabijo veliko časa za dvigovanje vseh. Zelo nizko, lahko tudi 50 metrov, 100 metrov, ne, in so v tem segmentu, sploh okolice Ljubljana, vemo, tamle je pač klinični center, ne, to se ne leti visoko, ne. In če je ta opazovalec zraven, da to spremlja, lahko reče, z leve, takoj spusti se brezpilotnik, takoj pilot ga takoj spusti, je zadeva varna. Ne. Če pa to dela sam, morda bo slišal, bo rekel, joj, seš bom še mal in tako naprej. Ali pa tudi slišal, nam bo lahko, da veter malo drugače piha in ga ne bo slišal in lahko imamo incident. Ne. A drugače pa vidno polje, 500 metrov je neka ta zadeva. Pa mogoče še zadnja tema, oziroma te gremo tako zdaj proti zaključku, ne, veliko se govori poleg okej tega družbe nadzora, oziroma privacy invasion tudi o tem, da naj bi bili droni namenjeni delu, ne vojskovanju, ne, in potem imamo tle Amazon, dostava paketov, Facebook, odbijanje, pa Google, odbijanje interneta iz, ne vem, v neke težko dostopne lokacije. Kako daleč smo do nekih res aplikativnih zadev v smislu, da ne, to sem prej v bistvu hotel vprašati, ne, da vsi govorimo, ne, ja, a vi hočete, da dron
pride v vaše, ne, v, na vaš vrt, pa vas snema, tega nočete, ne, a hočete, da vam dron na vaš vrt prinese pivo ali pa ne, zrezke, ne, to se zdaj nekaj drugega pogovarjamo, povej mi več. Se pravi, da kako daleč so v bistvu, kako daleč je ta tehnologija do nekega tega, da ne rečem temu delovnega konja 2.0, no, oziroma do tega, da bi se to začel, ne vem, da bi z droni sneg kidal, recimo, po ulicah ali pa ne vem. Mislim, da zaenkrat smo še daleč od tega, recimo, primera. Zdaj seveda tukaj vsak primer je mačkam poseben. Zdaj prevoz pošte, ja, morda, ampak ne še zdaj. Namreč sej tudi iz družbenega stališča, če tako pogledam čez samih stika, on je lih pristno, da ti poštar pove, kaj je novega, pri sosed pa tam, stala tukaj, pa bo nekaj preletelo, spustilo, boh nadaj, da bo šel še kužo mem, nekaj bo malo nacafral, ne. Tako da smo še relativno daleč, čeprav poskusi delajo v laboratorijskih pogojih, to funkcionira v realnem svetu, tudi v nekih takih zaprtih bolj področjih to funkcionira, je pa to prezenka, če predvsem zelo marketinškega vidika. Ne. Zna se pa v naslednjih 5 letih to res zgoditi in morda ne čisto najprej za pošto, za kakšne druge, predvsem za kakšne first responderje oziroma za kakšne nujne zadeve, da se bo kaj hitro pripeljalo, ali pa bolj te iz enega mesta na drugega, ne, za neke specifike. Zadnjič sem nekaj bral tudi v prevozu denarja, ne, recimo, tako da ne, ni več tega faktorja, da bi kdo karkoli, ne, omes posegal, ko se pelje avto, ne. Tako da sigurno bo šlo nekaj v te smeri, ampak bo še čas trajal, ne. Predvsem bo pa treba te višine urediti, na kateri višini se bo lahko karkoli izvajalo, ne. Mislim, da bodo najprej izpolnjena tiste naloge, v katerih so brezpilotniki odlični. Ne. To so ta 3D, ne, dolgočasna, rutinska, nevarna dela. Ne. In tam dejansko verjetno lahko govorimo o novih delovnih mestih, o nekih podjetjih, ki ponujajo storitve najema brezpilotnikov za nadzor daljnovodov, infrastrukturnih objektov, mostov. Stvari, ki so sicer drage, ki si jih jaz kot tak ne morem privoščiti, ne, in bom rajš nekomu plačal, ki zna tam leteti, ki je cenejši in tako naprej. Ampak spet, brez pravil bomo imeli vedno nelojalno konkurenco, ki bo malo mar za varnost in bo za majhne denarje ponujala neke, sicer verjetno zastojne storitve. Ne. Zato pa rabimo pravila, da bomo te prednosti, ki vendarle jih je, so številne, ne. Dejansko govorimo o delovnih mestih, o novih storitvah, umetniki verjetno imajo na tisoče idej, kaj bi počeli, športne panoge, mediji, tekmovanja, tako naprej, tukaj bo verjetno ta prvi razvoj. Kakšne dostave pa to verjetno šele kasneje pridemo. Pa mogoče, evo še zadnje vprašanje v tej smeri, ne, kaj lahko državljani, kaj lahko ljudje naredimo, za to, da se bo ta zakonodajni okvir čim hitreje odvijal, ne vem, omenili smo, ne vem, in izobraževanje in v bistvu licenciranje in v bistvu nek zdrav odnos do teh ljudi, do teh stvari, boh nadej ljudi, a obstaja še kakšna, mislim tako, da se, ne vem, mi imamo zelo radi političen pritisk oziroma to, da začnemo politike spraševati, kaj si pa vi mislite o tem oziroma, ne. Ja, v bistvu, treba je spodbuditi javni diskurs, ki se je vendarle že začel odvijati, ne, zadeve, kot so tale okrogla miza, tista obnev varstva osebnih podatkov, stvari se premikajo, ne, civilna družba spoznava prednosti in slabosti in jaz upam, da bo takih dogodkov še več, da bomo tudi odločevalce spodbudili, da vendarle je čas zrel za to, da sprememo pravila, ne, in da izkoristimo prednosti. Ne. Tako da, ja, angažma vseh v bistvu. Ok. Mislim, da je to to. Če bo, ne vem, če smo kaj pozabili ali pa če se kakšne teme še nismo tako, da ste jo mislili povedati, pa je niste čisto nič omenili. Da ste omenjali politiko, ne. Zaenkrat tukaj še ni kakšnih velikih vsot, da bi se vsi hoteli s tem pogovarjati. Je pač je obrobna zadeva. Zdaj, mi čakamo, da se bo predvsem tale pravilnik sprejel, potem bomo šli naprej, pa še neka druga zadeva, ne. Mediji zelo veliko teh brezpilotnikov uporabljajo, ne, za svoje delo, ne, in mediji so tudi tisto vodilno telo, ne, ki bojo to seveda še uporabljali naprej, seveda varno, to pomeni, da bojo najprej preverali na terenu, ne, kdaj se izvaja kakšna akcija, kdaj so policaji oziroma gasilci in reševalci končali in ko bojo dobili dovoljenje, da bojo šli takrat snemati, ne, vmes, da bojo helikopter motili, ne.
Tako da mediji tudi dosti so gonilna sila, politika pa zaenkrat. Jaz marsikje hodim, ne pa kakšnega večjega, nisem dobil občutka, da bi kdo se želel prav posebej s tem ukvarjati, ampak v negativnem smislu, seveda v pozitivnem, menim, da imajo vsi isto mnenje, da si želijo, da se zakonodaja čim prej spreme. Ne. Če bomo pa kakšno delovno mesto dobili, ne, potem bi bilo pa še boljše, potem pa dajmo, da se politika čim bolj vključi, da bomo tega imeli čim več. Okay. Hvala lepa. Če ni nobenih vprašanj, to so bili prvi večer štirih bitov. Hvala v živo, ki nas je prenašal po internetu in v živo. Ha, ha, ha. Hvala Poligonu, ki nas zmeri gosti in nam daje vedeti, da za take stvari obstaja interes tudi v širši družbi. Hvala vam, ki ste prišli pa zdržali do konca oziroma, ki ste bili do konca pa poslušali pa postavljali vprašanja. Zdaj imam pa samo še dve stvari. Naslednji teden bomo ne v ponedeljek, ampak v torek, zato ker je v ponedeljek kulturni praznik. 9.2. ob 6. na istem mestu se bomo pogovarjali o informacijski družbi v medijih, se pravi na kakšen način mediji pokrivajo informacijsko družbo, zakaj jo tako pokrivajo, zakaj ne drugač, zakaj so oddaje v znanosti zmeri tako znanstvene in ne zabavne, zakaj se da znanost narediti oziroma informacijsko družbo narediti zabavno. Z nami bodo novinari in v bistvu, pa se lahko rečem, znanstveniki. Torej dobimo se 9.2. ob 6. na tem istem mestu. Zdaj pa, če imate še kakšno vprašanje oziroma, če bi radi goste še kaj vprašali, kakšno debato udarili, kolega je prinesel par oziroma tri ne, štir drone, tako da jih lahko malo potipate oziroma jih žice, pa to je tako malo nevarno, ampak greste lahko zraven, pa vam bo še kakšno tehnično zadevo razložil. Drugače pa ja, še enkrat hvala, ker ste bili z nami in se vidimo naslednji teden.